Zdaj čudeš. Zdaj čudeš se lahko zgodi, ker je duh Gospoda tu prav zdaj. Okoli nas je ta dokaz, je duh Gospoda tu prav zdaj.
Святый Дух, переливай туту, научи нас быть едно с тобой.
amor é esse, Senhor? Que amor é esse, Senhor? Que move pessoas, que junta nações, que junta línguas, povos, que junta desconhecidos para serem irmãos. Que amor é esse que junta pessoas para se tornar filha, Senhor? Só o teu amor transforma as nossas vidas, Pai. Que amor é esse, Senhor? Quem pode explicar que amor é esse? Que amor é esse que move, Pai? Que transforma a mente e o coração? Que amor é esse, Pai? Oh, Espírito Santo, obrigado, Jesus. Obrigado pelo teu amor, Senhor, por nós. Teu amor que nos sara, que nos constrange. O teu amor, Senhor, que nos rende na tua presença, Senhor. Nós nos rendemos na tua presença como igreja, Pai. E declaramos: só tu és o Senhor. Só tu és o Senhor. Tu és o rei da Eslovênia. Tu governas sobre essa nação. Ninguém mais ocupa o teu lugar, Senhor. A Eslovênia pertence a ti, Senhor. Nossa família pertence a ti, Senhor. Nossa vida te pertence, Pai. Pai, o teu amor veio trazer, Senhor. Todo vazio, veio preencher todo vazio em nós. Venho preencher toda a falta de amor que nós sentíamos, Senhor. Tu trouxe esse amor, Pai. O amor que constrange. O amor que sara. O amor, Senhor, que nos faz mais felizes a cada dia, Pai. Cada momento, Senhor, que a gente está na tua presença, que seja eterno, Senhor. Seja um momento, Senhor, que a gente guarde, Senhor, para sempre. Porque queremos estar na glória contigo, Pai. Queremos descansar em pastos verdejantes, como a tua palavra diz, Pai. Queremos descansar em ti quando tudo está sacudindo, Pai. Porque a tua palavra diz, Senhor, que tu és o nosso refúgio. Tu és a nossa fortaleza, Senhor. Tu és o socorro bem presente na hora da tribulação. Tu és o caminho e a vida, Pai. O caminho e a vida, Senhor. És tu, Pai. Senhor, obrigado pelo privilégio, Senhor, de experimentar esse amor, Senhor, de sentir esse amor, Pai. Obrigado, Senhor. Obrigado, Jesus. O amor, Senhor, que nos transforma. Obrigado, Jesus. Te pedimos, Senhor, que essa nação, Senhor, que ela seja sarada com o teu amor, Senhor. Que ela invada cada casa dessa Eslovênia agora, Pai. Pessoas que nesse momento, Senhor, pensavam em se suicidar. Que nesse momento o teu amor chegue até eles, Pai. Que ele preencha o vazio daqueles que queriam nesse momento, Pai. Alguém bata naquela porta e diga: peraí que eu te amo. Não faça isso. Que essa pessoa sinta um amor agora constrangedor que vem de ti, Pai. Nós não sabemos quem é essa pessoa, mas tu sabes, Pai. Tu sabes, Senhor. Pai, nos rendemos a tua autoridade, Senhor. Declaramos que só tu és rei.
Só Tu és Senhor. Se você fala línguas estranhas, abra sua boca agora e comece a falar. Comece a falar. Comece a falar as palavras que vêm no seu coração. Vamos levantar uma adoração agora. Vamos encerrar esse momento com um momento de adoração. Abra tua boca. Abra tua boca. E comece a declarar palavras de salvação, palavras de cura. Tá só começando o culto dessa noite. Deus tem mais para fazer. Ele vai fazer mais. Tá descendo da glória dele sobre esse lugar. Nós estamos tendo o privilégio de ter a visita do Senhor nesse lugar. Isso que você está sentindo, essa energia, essa eletricidade no seu corpo, isso é o Espírito Santo. As pessoas diziam no passado que as pessoas que recebiam a presença do Espírito Santo, que elas pareciam loucas, que elas pareciam embriagadas, mas não entendiam quão forte e profundo é essa presença. É isso que a gente está sentindo. Pai, nós consagramos essa reunião a Ti, Pai. Consagramos esse louvor a Ti. Recebe, Pai. O nosso louvor e a nossa oferta de adoração. Recebe, Senhor, com alegria a nossa adoração, Pai. Senhor, conserta tudo aquilo que precisa ser consertado em nós hoje à noite. Senhor, nós colocamos a nossa vida aqui neste lugar. Aleluia. Slava Bogu. Tako je dobro imeti različne darove v cerkvi. In to je eden od razlogov, da se dobivamo v večjem številu, ker je večji blagoslov, ker Jezus gradi svojo cerkev in vedno je bilo tako, da se je cerkev zbirala širše v večjem številu in zbirala se je v manjših skupinah.
Tako da sem ohrabren s tem, da vidim, da se v nas prebuja želja tudi po tem, da se dobivamo v manjših skupinah. In pa tudi, če mogoče za enkrat, še nimaš nekoga, s katerim bi se dobival, bi vsazga ohrabril, da gre čez to knjigo, citat na dan. Ker verjamem, da nas res Sveti Duh želi vodati v pomembne resnice, globje spoznanje Jezusa, njegov načrt za naša življenja. In se mi zdi, da je lažje, če vemo, da vsi gremo v cerkvi v to smer. Ne? Pol, ko imaš priložnost se s kom pogovarjati, tudi če nisi na skupini, lej, tole sem bral, to me je pa zadel. Ne, to sem si zapomnil. Skos razmišljam o tem. In si podčrtaš tiste stvari, ki so se ti zdele pomembne, da Sveti Duh govori čez to teb. Jaz sem si počrtil, recimo, vsi, ki sprejemajo obilno Božjo milost, bodo vladali v tem življenju preko Kristusa. In koliko od vas je ta teden že bral to knjigo? Me zanima. Ok, nekaj nas je. V bistvu zdaj smo toliko na začetku, da lahko še zlahka nadoknadite, če niste. Tako da lahko si vzamete svoj izvod ali pa če berete na računalniku, ker sem po mailu poslal elektronski izvod, če vam je to boljš. Ampak res, spodbujam vas, vzemite si čas in počrtite si ali spište si stvari, čez katere vam Bog govori, zato da se usedejo globok. Ker za večino teh stvari, ki so v knjigi, ni problem, da jih ne bi vedeli ali pa že prej slišali, ampak da je za toliko velik stvari to samo eno znanje v našem umu, ni pa res še vplivalo na naše srce. Da bi bili močni v resnici, da bi resnica postala naše veselje in strast in usmeritev v življenju. Tako da, haleluja, no, jaz sem pač navdušen glede tega, upam, da se nas bo več in več čez teden dobivali tudi na skupinah, kjer lahko spodbujamo drug drugega, preberemo drug drugmu iz teh zapisov, to, kar se je nas dotaknil. Tako da, če se boste dobili ta teden, recimo sreda 12. januar, lahko za nazaj en teden imate selekcijo, se pravi zadnjih 7 dni, to pa to lahko skupaj preberemo ali pa iz tega pa tega bomo vzeli izpovedi, ne, recimo 11. januar, osvobojen sem smrti in imam Božje življenje, ki živi danes v meni. In sprobamo, koliko je močna Božja beseda, ki jo izpovedujemo, ki jo molimo, ki se pogovarjamo o njej, premišljujemo. Ok. No, tako da to vas čaka tamle na mizi, če še niste vzeli. Pa gremo globi z Jezusom. Aleluja. Zdaj, imel sem na srcu, da nadaljujem eno nedokončano temo iz prejšnjega leta. In sicer, da smo poklicani, da smo zmagovalci in to konkretno v poslednjih časih, v katerih živimo. Vemo, da časi so izziv, vemo, da je obup precej prisoten med ljudmi oziroma pesimizem zaradi stvari, čez katere gre ta svet in to je naša priložnost, da svetimo, toliko bolj. In če smo utrjeni v Jezusu, utrjeni v njegovi besedi, se bo videla razlika. Haleluja. Verjamem, da bolj in bolj svet tone v temo, bolj in bolj bo naša luč svetila. To,
To imamo napovedano v Izaiji 60 in tudi cerkev mora izpolniti kar nekaj preroških besed, ki so zapisane v Svetem pismu, tako kot jih je Jezus izpolnil, ne, čez 300 prerok. Tako imamo tudi mi ene stvari za pokazati temu svetu. In ni v naši moči, haleluja, še dober. Drugač bi lahko zamočili, tako pa nam bo Sveti Duh pomagal, On nas bo vodil. Na nas je pa, da povemo, Bog, želim to. Želim si, da je Jezus Kristus razodet v meni. Želim si biti del tega živega telesa Jezusa Kristusa na zemlji, ki predstavlja tebe na pravilen način. Ja, haleluja. Tako da, brali smo iz Mateja 24, tukaj je kar nekaj stvari, ki jih Jezus napoveduje za posledne čase in tudi On je napovedal te grozne stvari, ki se dogajajo. Ampak pravi, glejte, da se ne vznemirite. Ja, a lahko rečeš, ne bom se vznemirjal. Ne glede na to, kaj se zgodi. Aleluja. Tako da, slišali bomo o vojnah, govoriti se o vojnah, lakote, potresi, katastrofe, vse živo. Izročali nas bodo v stisko, stiske take drugačne. Aleluja, Božja beseda se izpolnjuje. Če je veselje v tebi, pa te stisnejo, bo veselje skočil ven. A ni to fajn? Tako da, dajmo se izpolniti z Božjo ljubeznijo, z veseljem, mirom in vsemi drugimi sadovi Svetega Duha in to bo prišlo ven, ker nas bo ta svet stiskal. Haleluja. Dobro. In še nekaj stvari nas je Jezus opomnil. Ker se bo nepostavnost oziroma krivičnost v svetu povečala, se bo ljubezen pri mnogih ohladila. Kdor pa bo ustrajal do konca, bo rešen. In zdaj, kako ustrajati v težkih časih? Ja, tako da ostanemo skupaj. Haleluja. Sam je težko ustrajati, oziroma jaz bi rekel, da je nemogoče. Ja, tako da ta epidemija je pokazala, kako lahko se čreda razkropi zaradi stvari, ki se dogajajo v svetu. Ne? Veliko ljudi je nehal prihajati v cerkev. Hvala Bogu za možnost spremljanja preko interneta, ampak ni to isto, če ne živiš skupaj z brati in sestrami vsaj en del svojega tedna. Tako da verjamem, da tle so stvari, ki jih rabimo premagati in eden od načinov je, da molimo drug za drugega. Ja, tiste, ki jih pogrešamo, tiste, ki grejo čez težke stvari, lahko mislimo na njih, molimo za njih in pol jih bomo lahko tudi spodbudili, ki jih bomo slišali ali pa srečali. Ja, haleluja. Ok. In zdaj končali smo 24. poglavju, 29. vrstica. Jezus govori o stiski in zdaj ene stvari tukaj, ki jih napoveduje, so odgovor na vprašanje učencev, kdaj se bo ta tempelj zrušil, kdaj ne bo ostal kamen na kamnu in kaj bo znamenje tvojega prihoda in konca sveta. Tako da zastavili so mu več vprašanj in če primerjamo odlomke iz različnih evangelijev, postane jasno, da je Jezus na vsa tri vprašanja odgovoril. To pomeni, eni odgovori v teh odlomkih se nanašajo na dogodke, ki so se že zgodili, takrat, ko je rimska vojska oblegala in uničila Jeruzalem in dejansko od tega templja ni ostal kamen na kamnu. Se je prerokba izpolnila in so se grozne stvari takrat zgodile in če želite preučevati ta del izpolnitve Jezusove prerokbe, je recimo dobra knjiga AD 70. To pomeni
leto 70, kaj se je leta 70 zgodil in je preprosto vidno iz zgodovinskih zapisov usporedno s Svetim pismom, da so se Jezusove prerokbe delno izpolnile, tiste, ki so se nanašale na tisti čas. So pa prerokbe, ki se nanašajo na prihodnost, na čase, verjamem, v katerih mi živimo. Ne vemo, ali bomo doživeli Jezusov prihod, tako, kar je napovedan tukaj, ali ga bojo naši potomci, ampak Jezus uči vse, bodite pripravljeni. Pravi takole, takoj po stiski tistih dni bo sonce otemnelo, luna ne bo dajala svoje svetlobe, zvezde bodo padale z neba, nebeške sile se bojo majale, tedaj se bo pojavilo na nebu znamenje Sina človekovega in tolkli se bodo po prsih vsi rodovi na zemlji, videli bodo Sina človekovega priti na oblakih neba z močjo in veliko slavo, poslal bo svoje angele ob močnem donenju trobente in zbrali bodo njegove izvoljene od štirih vetrov od konca do konca neba. In zdaj Jezusova beseda je resnična, nimamo kaj. Zdaj gre samo za to, da iščemo, kako jo pravilno razumeti. Tako da ni nobenega razloga, da bi te besede razumeli kot neko simbolično stvar. Čeprav so določene smeri v krščanstvu, ki menijo, da gre tukaj za simbolične stvari. Ampak imamo na več mestih v Svetem pismu opisano specifično Jezusov prihod in to, da on zbere svoje izvoljene. Zdaj pa smo njegovi izvoljeni. Ta beseda je v 24. poglavju kar trikrat omenjena, drugače je dost redka v evangelijih. Tako da je dost pomemben vedeti, a si Jezusov izvoljenc. Kakšna je tvoja identiteta? Kaj te naredi za Jezusovega izvoljenca? Sigurno novo rojstvo. Jezus je rekel, če se na novo ne rodite, ne morete priti v nebeško kraljestvo, oziroma ga ne morete videti. Tako da, tle je začetek. Ampak, ker pravi, kdor bo ustrajal do konca, bo rešen, je tukaj nekaj, v čemer rabimo ustrajati. Ta nov karakter, ta nova narava, ki nam jo je dal po Svetem duhu, mi rabimo živeti v njej. Mi rabimo ustrajati v veri. Poglejmo Kološanom 3.12. Če imate Sveto pismo, kje lahko odprete z mano, bo bolj zanimivo, da nas nimamo na ekranu. Kološanom 3.12 pravi, kot Božji izvoljenci, sveti in ljubljeni, si torej oblecite čim globje usmiljanje, dobrotljivost, ponižnost, krotkost, potrpežljivost. Prenašajte drug drugega, no to niti ni možno, če ne živimo skupaj, a ne, če ne nimamo neki časa v življenju, ko smo skupaj in prenašamo napake in slabosti in težave drug drugega. In odpuščajte drug drugemu, če se ima kateri kaj pritožiti proti kateremu, kakor je Gospod vam odpustil. In nad vsem tem naj bo ljubezen, ki je vez popolnosti. In Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih in bodite hvaležni. Kristusova beseda naj bogato prebiva med vami. Spet je očitno, da gre za cerkev, da gre za brate in sestre, ki se dobivajo in ker cenijo, ker ljubijo Kristusovo besedo, govorijo o njej, premišljujejo, jo želijo živeti. Vse modrosti se med seboj poučujte in spodbujete s psalmi, hvalnicami in duhovnimi pesmimi v svojih srcih, hvaležno prepevajte Bogu. In vse, karkoli delate v besedi ali v dejanju, vse delajte v imenu Gospoda Jezusa in se po njem zahvaljujte Bogu Očetu. Vse to delajo Božji izvoljenci. Zato, ker smo sveti in ljubljeni, začne se s tem, da vemo, da smo sveti, da vemo, da nas je Bog očistil. Nismo sami sebe očistili in posvetili, ampak nas je Bog očistil skupeljo prerojenja po Svetem duhu.
In ljubljeni smo. Vsak trenutek si ljubljen, dragocen Božji otrok, Božji izvoljenc. In zdaj, ker imamo to novo identiteto, bomo z veseljem to živeli, bomo z veseljem oblekali čim globje usmiljenje. Se pravi, obleč pomeni, naven boš izražal to. Ne glede na to, koliko krivic lahko srečaš v življenju, ker je globoko usmiljenje Boga v tebi, boš usmiljen za ljudmi, ki bi se drugače jezil nad njimi in zameril, obupil nad njimi in tako naprej. In to je samo en primer. To je zdaj ta nova narava, v kateri lahko do konca živimo, če ustrajamo skupaj, tako kot nas je Jezus poklical. V Matejevem evangeliju je prvič cerkev omenjena. Jezus je rekel, jaz bom gradil svojo cerkev in vrata pekla je ne bodo premagala. Tako da, očitno je, da cerkev, ta beseda se potem zelo pogosto uporablja v apostolskih delih in v pismih, so ljudje, ki so povezani skupaj po Svetem Duhu. Je malo skrivnostno, kako Sveti Duh poveže tako različne ljudi na enemu koncu, da se na enemu mestu počutijo, da so doma. To me je res, čudi me še vedno, no? Ne glede na to, kolikrat sem to videl, pa ne glede na to, koliko nepopolna je lahko cerkev. Ampak ti prideš in ustrajaš in to je tvoja družina. Vsaka družina gre čez probleme. Ampak ti veš, to je moja družina, sem pripadam, tle sem ljubljen, tle sem dragocen, ne samo od Boga, ampak tudi od drugih bratov in sester. Ja, haleluja. In to rabimo, to zavedanje, da Jezus gradi svojo cerkev in da nismo po naključju prišli na tako mesto. Ampak nas je On poklical, On nas je izvolil. On nas je naredil svete. On nas ljubi. Haleluja. In v Rimljanom 8.33 pravi, da kdo bo obtoževal oziroma obsojal Božje izvoljence, ker Bog jih opravičuje. Bog jih je naredil pravične. Ja, kakšen je odgovor na to vprašanje? Kdo bo obsojal, kdo bo obtoževal? Ja, hudič bo zihar, zato ker je to njegova narava, on je tožnik bratov in bo uporabil vse, kar je možno, da nas obtoži. Ampak drug odgovor je možno, drugi v cerkvi lahko obtožujejo. In to se žal dogaja. Ampak kaj je to razlog? Razlog je, da je ljubezen v srcu ohladila se. Zato, ker ne moreš ti ljubiti Kristusa in njegovega telesa in obsojati druge brate in sestre za njihove napake in nepopolnosti. In tretji odgovor bi bil, ja, sam sebe lahko obsojaš. Ne tega delati. Ne glede na to, s kakšno napako se soočaš. To je pač kruta resnica, da posledice greha običajno vidimo šele pol, ko zagazimo v blat. Ne, takrat ne samo, da nas vest obtožuje, še drugi ljudje nas lahko krivijo, posledice napačnih odločitev nas tepejo in mi bi se lahko tudi sami sebe požrli, če bi se lahko v kakšnih situacijah. Ampak ne tega delati. Spomen se, da Bog opravičuje. Spomen se, da te je On posvetil, da te je On naredil pravične. Izkorist priložnost, da se ponižaš. Zato, ker Jezus je rekel, kdor se ponižuje, bo povišen. Ne glede na to, koliko nizko pristanemo, če se ponižamo, nas bo Bog vzdignil nazaj. Če se pa povzdigujemo nad druge, bomo pa poniženi. In to ni fajn. Boli. Boljš se je ponižati. Samega sebe. Haleluja. Ok.
Prva Petrova, 2:9. Naša nova identiteta. Izvoljeni. Izvoljeni, ljubljeni. Prva Petrova, 2:9. Vi ste vendar živi kamni, ko ste prišli k Jezusu, ki je pri Bogu izbran in dragocen. To je iz prejšnje vrstice. Zato se ugrajujte v duhovno stavbo tako, da boste sveto duhovništvo in boste darovali duhovne žrtve, ki bodo po Jezusu Kristusu prijetne Bogu. Ok, in pol 9. vrstica. Vi pa ste izvoljeni rod ali izvoljena generacija, kraljevsko duhovništvo, svet narod, ljudstvo za Božjo last, da bi oznanjali odlike tistega, ki vas je poklical iz teme v svojo čudovito luč. Nekdaj niste bili ljudstvo, zdaj pa ste Božje ljudstvo. Niste našli usmiljenja, zdaj pa ste našli usmiljenje. In zdaj, zaradi tega, ker ste novi, ker ste sveti, ker ste Božji, vas opominjam, kakor tujce in priseljence, zdržite se mesenih poželen, ki se bojujejo proti duši. Kako se lahko zdržimo mesenih poželen? Odgovor imamo v Galačanih 5. Če živimo po duhu, ne bomo izpolnjevali poželen mesa. Tako da mi rabimo biti izpolnjeni s svetim duhom. To je zavestno prizadevanje. To je zavestno zasledovanje tega. Hočem biti izpolnjen. Danes, ta teden, v tem času, moram biti izpolnjen. Jaz rabim svetega duha. Haleluja. A se lahko kdo strinja? Amen. Ok. In zdaj, a ste opazili, kako močno sveti duh deluje, ko pridemo skupaj? Pa ne samo glasbeniki, hvala Bogu za glasbenike, ki so strastni za Boga in za slavljenje in to, ampak mi vsi prispevamo, vsak od nas prispeva slavljenje, prispeva iz te vere in ljubezni do Boga in veliko močneje se dogaja delovanje Boga med nami, ker nas je več skupaj, kakor če smo v manjšem številu. Ampak v večjem številu se ne moramo toliko pogosto dobivati. V manjšem številu se lahko večkrat dobimo. A je tako? Haleluja. In zadnje čase sem ugotovil, ko sem malo več let opustil kitaro in mi je težko še kaj zaigrati, koliko je dobro slaviti z drugimi brati in sestrami, če samo predvajaš posnetek in poješ zraven. Ker ni od tega, da imaš živ bend zraven, ampak od tega, da tvoje srce, ki je živo v Bogu, slavi, časti Boga. In kjerkoli posnetek pesmi, ki se lahko pridružaš in izraziš hvaležnost in slavljenje Boga, bo pomagal. Če še niste probali, lahko ta teden. Najte si posnetke, ki vam je všeč slavljenje, shranite si jih nekam in ko imate priložnost še kakšnega brata in sestra skupaj, haleluja, dajmo slaviti Jezusa. Če daš zadost na glas, se zihar ne bo slišal, da fušaš. Ok. Razodetje 17:14. Imamo neke antikriste in take čudne zveri tukaj. Ne vemo točno, kaj to pomeni, ampak bitka je. Piše, ti se bodo bojevali z jagnjetom, Jezusom Kristusom, a jagnje jih bo premagalo, ker je Gospod Gospodov in Kralj kraljev in z njim vred tisti, ki so poklicani, izvoljeni in zvesti. Reč, to sem jaz. Haleluja. Poklican sem zihar. Ne? Jezus je rekel, veliko je poklicanih. To pomeni, med temi sem zihar.
Zdaj pa, a sem izvoljen? Če bi bilo prepuščeno nekomu tretjemu, bi bilo težko odgovoriti na to vprašanje. Ampak je jasno, da je Jezus nam prepustil odločitev. Ali verjameš, da si izvoljen ali ne? Ali verjameš, da te je On naredil vrednega s svojo krvjo? To te naredi izvoljenega. Njegova kri te posvečuje. Haleluja. Pol rabiš biti sam še zvest. A je težko to? Ja. Če je težko v svetu, pol je težko. Ali je res? Ja, lahko nam je težko. Lahko gremo čez težke stvari, ampak Jezus je rekel, jaz bom gradil svojo cerkev in vrata pekla je ne bodo premagala. To pomeni, če se spopadamo in posamezno, ali kot družine, ali kot cela cerkev, z peklenskimi boji ne bojo nas premagali. Ja, poklicani, izvoljeni in sveti bodo zanesljivo zmagali skupaj z Jezusom Kristusom. Antikrist, 10 antikristov, 120 antikristov, nima veze. Zmagali bomo. Haleluja. Ok. Zdaj pa, pripravljenost na njegov prihod. Ne, ker Jezus je rekel, kdor bo vztrajal do konca, bo rešen in njegovi izvoljeni bodo tisti, ki jih bo zbral, ko on pride. Kaj bo z ostalimi, ne vemo. Jaz nočem biti med ostalimi. Haleluja. Reč jaz tudi ne. Haleluja. Ok. In zdaj imamo težave. Ne? Za tisto dan in uro nihče ne ve, ne angeli v nebesih, ne sin, ampak samo oče. Kakršni so bili namreč Noetovi dnevi, tako bo tudi o prihodu sina človekovega. In če gledamo Noetove dneve, se je nasilje zelo povečalo. Ne, cela, piše, da je bila cela zemlja napolnjena z nasiljem in Bog ni mogel več gledati te hudobije. In mi ne vemo, kje je zdaj ta meja. Kje bo zemlja napolnjena z nasiljem. Piše, da bodo os dobro zgledali, da se bodo možili in se ženile, ne, se bojo ženili in se možile do dne, ko se to zgodi, ko Jezus pride. In takrat bosta dva na polju, eden bo vzet, drugi puščen. Dve bosta mleli na kamnu, ena bo sprejeta oziroma vzeta, druga puščena. Bodite torej budni, ker ne veste, katerega dne pride vaš Gospod. In pol naprej, vedite, da bi hišni gospodar ostal buden, če bi vedel, ob kateri straži pride tati, ne bi pustil vlomiti v svojo hišo, zato bodite tudi vi pripravljeni, kajti ob uri, ko ne pričakujete, bo prišel sin človekov. In zdaj, seveda, vsaka generacija od prve cerkve naprej je pričakovala Jezusov prihod v času njihovega življenja. Ampak vidimo, da noben še ni dočakal tega. Ne? Ampak vsi so dočakali Jezusov prihod. Takrat, ko so fizično umrli, in so se srečali z Jezusom iz oči v oči. Tako da, če se ne bo zgodil ta dan Gospodov v času našega življenja, se srečamo z njim, ko umremo v tem telesu. Ne umremo zares, ker smo prejeli večno življenje. Ampak, a ste kdaj razmišljali, koliko krhko je naše življenje? Recimo, če voziš avto ali pa če se peleš z nekom drugim v avto, kolikrat se srečaš z drugimi vozili za več kot 100 na uro hitrosti razlike. Že na čist navadni cesti. Izven naselja 200 na uro. Ne? Sam ena napakca, pa lahko odletiš v večnost. Ne? Mislim, mi verujemo v Božjo zaščito, zato, ker ima Bog namen za naše življenje. Pričakujemo, da nas varuje nesreče. Pričakujemo, da bomo izpolnili svoj namen. Ampak
Dobro se je zavedati te naše krhkosti in minljivosti, ki ti da to eno, na en stran zdravo ponižnost in na drug stran velik hvaležnosti, hvala ti Jezus za sigurnost tvoje zaščite, da se mi ni treba bati. Ne zase, ne za moje bližnje, ki so mi dragoceni. Haleluja. To je dobro. To je dobro, ampak vse ne vemo, kdaj je ta čas srečanja z njim. Ja. Tako da Jezus pravi, bodite pripravljeni. In pripravljenost, veliko tem govori Sveto pismo, ampak ena od stvari je, tako je tlele v nadaljevanju. Kdo je zvest in preudarni služabnik, ki ga je gospodar postavil nad svojo služničat, da je ob pravem času, da živeš. Se pravi, Bog ti je dal eno nalogo, ti je dal eno poslanstvo. Ti že razumeš, da imaš poslanstvo in nalogo od Boga. Bod zvest v tem. Bod resen glede tega. Haleluja. Zato, ker to, kar ti je Jezus zaupil, vidimo potem v nadaljevanju v 25. poglavju prilika o talentih. On želi to dobiti nazaj, povečano. Mal kruto tole zveni v 25. poglavju, da gospodar nekomu reče malopridni in leni služabnik. Ampak če pomislimo, kaj je ta človek rekel, razkriva njegov srce, ta človek je rekel, gospodar, vedel sem, da si trd človek, žanješ, kjer nisi se jav, zbiraš, kjer nisi resu, zbal sem se in sem šel ter zakopal tvoj talent v zemljo, glej, tu imaš, kar je tvojega. A je to pravilno spoznanje Boga? Če zdaj rečemo, da je Bog, da gospodar predstavlja Boga. Ne, Bog ni tak. Bog je dober Bog. On je dober oče. Mi smo njegovi otroci. Nismo najprej služabniki. Najprej smo njegovi otroci in ko rastemo kot njegovi otroci in opazujemo, kaj naš nebeški oče dela, haleluja, se začnemo veseliti tega. Se začnemo veseliti tega dobrega dela, ki ga Bog dela na zemlji in dobivamo željo, da bi tudi mi sodelovali. Ne? Eni otroc prej, eni kasneje, ampak fantje, če vidijo, koliko oče fajn z motorko reže, si prej ali slej začnejo želeti, da bi tudi oni motorko imeli v rokah, pa tako, ne, razkosava les. Tako si mi začnemo želeti, sodelovati v očetovem delu, kakor je Jezus sodeloval. Haleluja. In če poznamo Boga pravilno, če smo utrjeni v njegovi ljubezni, ne bomo imeli strahu. Ne bomo imeli strahu, da nas bo kaznoval, ker vemo, Bog je za vse naše napake in grehe dal kazen na Jezusa. In to je še en razlog, zakaj smo lahko hvaležni in veseli. Ni se nam treba obremenjevati z našim zunanjim uspehom. Bog gleda na naše srce. Torej, kaj bi bilo iz te prilike boljš za tega človeka? Boljš bi bilo, da bi vložil ta talent nekam in ga zgubil, ker je vedel, da mu bo odpuščeno. Ne? To biznismeni se ne bi strinjali. Ne? Če ti jaz dam 1000 evrov, hočem, da dobim nazaj. Boljš z obrestmi, kot nič. Ampak Bog pa drugač gleda. Bog se veseli, da zaupamo v njegovo ljubezen, da smo sigurni v njem in da če poskusimo neki in ne rata, on je še zmeri vesel. Haleluja. Probuje. Probuje, pa je padel. Joj, to. A se vam ne zdi, da so tudi zemeljski starši taki, ki se njihovi otroci učijo hodati. Ja. Haleluja. Tako da se znebimo tega strahu, da bo šlo nekaj narobe, če bomo probali nekaj, kar si želimo narediti za Boga.
čutiš, da imaš še en dar, imaš še eno željo, ampak kaj? Lahko razmišljaš, nisem še pripravljen, lahko razmišljaš še cel kup drugih izgovorov, da se ne premakneš. Kaj to pomeni? Ja, zakopu si. Kaj to pomeni? Ja, ne poznaš zadost Božje ljubezni. Noben te ne bo premaknul, ok, ja, lahko, religija te lahko premakne s strahom pred Božjo kaznijo. Veliko ljudi se premakne delati dobra dela, zato ker se bojijo, da bojo fasal od Jezusa na konc, tako kot je tale. Ampak neuporaben služabnik je bil zakaj? Ker ni poznal Božje ljubezni. Ker se ni zavedal nove identitete, da je ljubljen, da je izvoljen, da je Božji otrok. On je bil samo en sužen tam. Bož, da je malo tepen, kakor velik. Ne? Ja sam je narobe razmišljal. Tako da, haleluja. Bog nas spodbuja, da naredimo korake vere. Vsak korak vere je tvegan. Še v naravnem to vidimo. In isto je v Božjem kraljestvu, ampak koliko smo danes slišali spodbudo, biti deležni te radodarnosti Boga. Kje sem lahko ta teden radodaren z Božjo radodarnostjo? To ni zato, da boš imel ti manj, ampak zato, da boš bil ti bolj vesel. Ker je večje veselje dajati, kakor prejemati. Haleluja. Ok, in veseli rabimo biti. Božje veselje je naša moč. Ok, pripravljeni. Prilika o desetih devicah. Ne vem, če bomo lahko še kaj drugega pogledali, kakor tole, ampak vidimo nekaj pri teh devicah. Vse so pričakovale ženina, vse so hotele biti pripravljene na njegov prihod. Očitno je bila tista svetilka, ki so jo imeli vstopenca za naporoko. Nekako tako razumem to, kar je napisano. Vse so zaspale, ene so imele olja, ene niso imele olja. Dost. Ker je ženin bil na vratih, so se zbudile in vse ne bi šle naproti, ampak enim so svetilke ugašale, niso imele za dost olja. Predstavlja to po našemu razumevanju, koliko smo izpolnjeni s Svetim Duhom. In zdaj, če imaš dovolj olja, si pripravljen. Če si izpolnjen s Svetim Duhom, si pripravljen. On te dela pripravljenega. Kaj je razlika med nespametnimi in modrimi devicami? Ena je bila skupina, ki ni cenila prisotnosti delovanja Svetega Duha. Druga je bila skupina, ki je zelo veliko pomenil prisotnost in delovanje Svetega Duha. In če hočeš biti pripravljen, v kjerokoli cerkev greš, najdi tako, ki ceni, ljubi prisotnost in delovanje Svetega Duha. Ki spodbuja ljudi, da se izpolnjujejo s Svetim Duhom. Ja, haleluja. A lahko rečemo skupaj, jaz sem lačen in žejen Boga. Jezus je rekel, blagor lačnim in žejnim pravičnosti, ker bodo nasičeni. Jezus je postal naša pravičnost, tako da in pravičnost je del ena dimenzija Božjega kraljestva v Svetem Duhu. Tako da lahko rečemo to, ne? Ko smo lačni Boga, nam Bog zagotavlja, da bomo nasičeni, da bomo napojeni. Ja. In tudi blagor ubogim v duhu, ker njihovo je nebeško kraljestvo. Kaj je oboštvo v duhu? Bog, rabam te. Rabam te. Brez tebe sem reven. Tudi, če imam milijone v naravnem. Rabam tvojo prisotnost. Ja, tako da, bodimo med temi blagoslovljenimi, ki jih Jezus našteva v Mateju 5. Hvala Bogu, da je naša odločitev. Ne? Zdaj Jezus ne pravi, ti pa ne moraš biti blagoslovljen. Ne. Bod usmiljen in si blagoslovljen.
Bo tlačen Boga, si blagoslovljen. Haleluja. Mi se odločimo. Ok. Poglejmo še 1. Tesaloničanom 5. Kar pa zadeva čase in trenutke, bratje, ni treba, da bi vam pisali o tem, saj sami natančno veste, da bo Gospodov dan prišel, kakor pride tat po noči. Ko bodo govorili mir in varnost, tedaj bo nenadoma prišla nadnje poguba, kakor pride porodna bolečina nad nosečnico in ne bodo ubežali. Vi, bratje, pa niste v temi, da bi vas ta dan presenetil, kakor tat. Saj ste vsi sinovi luči in sinovi dneva. Nismo sinovi noči in ne teme, zato nikar ne spimo kakor drugi, ampak bodimo budni in trezni. Tisti namreč, ki spijo, spijo po noči. In tisti, ki se opijajo po noči. Mi, ki pripadamo dnevu, pa bodimo trezni. In kaj je treznost? Oblecimo si oklep vere in ljubezni, za čelado pa upanje odrešenja. Se pravi, vera deluje v tebi, ljubezen deluje v tebi, upanje deluje v tebi. Pričakuješ stvari od Boga, dobre stvari. Kajti Bog nas ni namenil za jezo, ampak za to, da pridemo do odrešenja po našem Gospodu Jezusu Kristusu, ki je umrl za nas. Ja, tako da nismo, ni nam treba biti med ljudmi, ki spijo, ki niso pripravljeni. Haleluja. A ste pripravljeni? Smo. Vzeli smo si čas za Boga. Pomemben nam je bil zadost, da smo prišli skupaj, da smo slavili Boga, da smo poslušali Božjo besedo. To že nekaj kaže, etko. Živimo v tej novi naravi. In zdaj, rabi nam ostati to veselje. Ker to, kar nam je veselje, nas ne bo treba nakol prganjati. Mogoče, če gremo kdaj čez težke čase, da bomo rabili spodbudo. Ampak ti boš vedel, da ti je veselje to. Slaviti Boga, moliti, biti v Božji besedi. Ja. In smo pripravljeni. Ja, to sem hotel reči. Da nam je veselje, da nam ostane veselje in zato rabimo čuvati svoje srce. Rabimo čuvati, da ne požene kakšna grenka korenina, zaradi katere bi izgubili Božjo milost. Ker veselje nam je delati te stvari, ki niso logične naravnemu človeškemu umu, zato ker prejemamo milost od Boga. In ko prejemamo obilo milosti od Boga, kraljujemo z Jezusom v življenju. Kraljujemo nad preizkušnjami, nad demoni, nad boleznimi, nad grehom. Nočemo ga imeti v svojem življenju. Rečeš ven, stran od mene. Me ne zanima. Haleluja. Jaz sem od luči. Jaz sem od dneva. Ta beseda buden, bod buden, trezen, čuječ, to, kar Jezus pravi. Pomeni opazuj, presojaj. Presojaj se, a si v veri. Še tale citat pa smo končali. Mislim, da je 2. Korinčanom 13. poglavje, 5. vrstica. Sami se preverite, ali ste v veri in preizkusite se, ali ne spoznavate, da je Jezus Kristus v vas. In seveda, duh Antikrista bo rekel, ni Kristusa v tebi. Preveč neumnosti si naredil, ali pa že kaj. Ampak Jezus pa čakuje, da mi spoznavamo, da je On v nas.
Ja, da je on zdaj naša nova narava, no, naša nova identiteta. In to je budnost. Preverjaš se, a sem izpolnjen s Svetim Duhom, a sem v veri, a sem v ljubezni. Tako si zvest. Ok. Dajmo vstati, pa bomo še malo molili. Hvala ti, Oče, da smo lahko pripravljeni, da ni nobene negotovosti glede tega, kako biti pripravljeni na prihod tvojega sina, Oče. Haleluja, mi ti izročamo svoja življenja, mi zaupamo se tebi. Haleluja, da nas boš vodil čez te čase, ne glede na to, kakšne preizkušnje gre ta svet, ti nam daješ gotovost, da smo zmagovalci. Nad vsako preizkušnjo, nad vsakim sovražnikom, nad vsem, kar bi nas hotelo krst, tvoje vere in ljubezni in upanja, Oče. Haleluja, hvala ti, Gospod. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Oče. Haleluja. Zdaj je priložnost, da mu predaš svoje srce, da mu predaš svoje bremena, da mu predaš stvari, ki ti jih je pokazal, da zaradi njih nisi izpolnjen s Svetim Duhom, da ne slediš Boga tako, kakor On deluje v tebi, da se ne zavedaš, da je Kristus v tebi. Sam reč, Oče, predajam ti to. Ti veš, čez kaj jaz grem. In ti si zmožen mi pomagati. Premagati vsako oviro. Hvala ti, da sem izvoljen. Hvala ti, da imam gotovost tvoje ljubezni. Hvala ti, Oče, da se mi ni treba bati nobene napake. Haleluja, hvala ti, Oče, za gotovost tvoje ljubezni. Da si nas rešil strahu. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Oče. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, reči, Jezus, predajam ti srce. Predajam ti svoje misli. Pomagaj mi. Pomagaj mi živeti to novo življenje. Še bolj pogumno. Še bolj odločno. Ker ti si z mano. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Oče. Sprejemam obilo tvoje milosti. Sprejemam še več tvoje milosti, Oče. Haleluja. Prevzemam mesto vladanja s Kristusom. Ti si me poklical, da vladam s tvojim sinom. Ti si me poklical, da zmagujem s tvojim sinom. Haleluja, hvala ti, Oče. Jaz vstajam kot tvoj ljubljeni otrok. Nič več me ne bo preteklo zadržvala. Ti si me opravičil. Ti imaš same dobre misli zame. Ti misliš samo dobre stvari o meni. Sprejemam tvojo ljubezen. Verjamem, da sem lep v tvojih očeh. Verjamem, da si rad z mano. Verjamem, da me res ljubiš. Verjamem, da komi čakaš, da se družiš z mano. Hvala ti, Oče, za tvojo ljubezen. Hvala, da nisi trd gospodar, ampak si dober Oče.
Zaradi tega vem, da bom lahko zvest do konca. Zaradi Tvoje ljubezni bom lahko zvest do konca. Zaradi Tvoje ljubezni bom lahko pripravljen na Jezusov prihod. Hvala Ti, Oče. O, haleluja, slavimo Te, Jezus, Kralj Jezus, haleluja, hvala Ti, Gospod. Haleluja, poveličujemo Te. Hvala Ti za tako veliko odrešenje. Hvala Ti za tako veliko sigurnost odrešenja. Haleluja, hvala Ti, Jezus. Mi se še bolj izpolnjujemo s Svetim Duhom. Še bolj se izpolnjujemo s Svetim Duhom. Ko sprejemamo resnico Tvoje ljubezni, ko sprejemamo globino Tvoje ljubezni, se še bolj izpolnjujemo s Svetim Duhom. Naša duša se raduje v Tvojemu odrešenju. Naša duša se raduje v Tvoji zmagi. O, aleluja, hvala Ti, Gospod, da je dokončano. Naše odrešenje je dokončano. Aleluja, mi smo Tvoji, Tvoji izvoljeni, Tvoji ljubljeni. Hvala Ti, Gospod. O, aleluja, hvala Ti, Gospod. Ljubim Tvojo besedo, Oče. Dajmo mu reči to. Oče, ljubim Tvojo besedo. Oče, ljubim Tvojega duha. Nočem živeti brez Tebe. Vsak dan bom izpolnjen s Tabo. Nič mi ne bo ukradal tega. Jezus Kristus je v meni. In nič ne more tega spremeniti. In jaz nočem tega spremeniti. Haleluja, hvala Ti. Aleluja. Obilo blagoslova v temu tednu. Aleluja. Aleluja. Bog je dober. Bog je dober. Lahko bi kar še pa še ostalo v njegove prisotnosti, ne? Ampak tudi lahko imamo to možnost in Bogu je v veselje, ko mi čaka. Tako da, dobrodošli v nov teden, izpolnjen z Bogom. Aleluja. Aleluja. Sej noben ne pravi, da že morate iti domov, ampak če hočete iti, lahko greste. Sveti Duh gre z vami. Če pa imate še čas,
se lahko še s kom pogovorite, lahko še molimo kaj skupaj. Aleluja. Najte dober čas na skupinah in vedite, da če sta samo dva, da je Jezus že zraven. Aleluja. Ja, če kdo želi molitev, pa lahko pride naprej. I'm a winner, I'm a champ all the way. I'm a light, illuminate, and success is my name. I'm a message, I'm great, I'm big, plus I'm brave. I'm a force you cannot ignore. We are bam bam, number one, we bam bam. Zionites, put it on you, residential. So we the recipient, I'm a giver. Always turn on the light, you like.